Pozdravljeni. Afera okrog domnevno neprimernega vedenja Christiana Hornerja dobiva nove, absurdne dele. Poglejmo si skupaj, kaj se je zgodilo tokrat. Verjetno mnogi izmed vas navdušencev, vključno z menoj, ste že malce naveličeni te južnoameriške, turške ali kakršnekoli druge nanizanke, ki je vezana na zasebno življenje Christiana Hornerja. Mene osebno ne zanima, kaj počne vodja ekipe Red Bull, ko ni na svojem delovnem mestu. To je njegova zadeva in to ne bi smelo vplivati na celotno Formulo 1. Ampak priča smo novemu poglavju, ki je po mojem videnju rahlo nepomembno, ampak iz katerega se lahko mi, tudi če nam ni všeč dogajanje, marsikaj naučimo. Namreč Christian Horner je po pričevanju zopet dobro informiranih, ampak nikoli imenovanih virov, bil prijavljen etični komisiji FIE. In kaj sedaj to pomeni? Namreč mi, navdušenci, pogostokrat preveč površno gledamo na takšne malenkosti, kot je razlika med Formula One managementom, FIO in tudi samimi ekipami Formule 1. Namreč pogodba Concord je v bistvu sestavljena iz treh podpisnikov, ker je FIA kot tista federacija, tisti svetovni motoklub na eni strani, organizator prvenstva ali Formula One Management oziroma kar Formula 1 na drugi strani in na tretji strani so ekipe. FIA ima svoje posebno razsodišče, kjer pravzaprav gledajo, če se kdo neprimerno vede, če v bistvu svojimi dejanji škodi samemu športu. Prav na to zanko se je obesil nekdo in Hornerja prijavil. Namreč obstaja kar nekaj pričevanj, da so Hornerja prijavili na posebnem anonimnem telefonu že v začetku februarja in na to zadevo ponovili v začetku marca. Ampak tu bi se rad ustavil pri malenkosti. V angleščini anonimni telefon imenujejo hotline, kar v tem primeru meni osebno se zdi neprimerno. Ne gre, upam vsaj, za nikakršno vročo linijo. A vrnimo se k današnjem prispevku. Namreč prijava Hornerja, FIA, je po mojem osebnem videnju absurd. Kot sem pojasnil malce prej, Christian Horner je zaposlen pri Red Bull Racingu, ki je ena izmed 10 ekip v svetovnem prvenstvu Formule 1. On direktno s FIA ima nobene neposredne zveze. In tu stopijo v veljavo dokumenti, ki jih marsikdo spregleda, mnogi avtori pa sploh ne želijo videti. Namreč ta etična komisija FIE je vzpostavljena zato, da funkcionarji FIE ne storijo kakršnega prekrška, in seveda stopi v veljavo v tistih primerih, ko kršijo, na primer, kakšne standarde, ki so vzpostavljeni seveda v svetu motošporta. Ne govorimo samo o Formuli 1. In o tem govorijo mnogi dokumenti. Sam imam zgibanko v formatu PDF, ki ga je izdala sama FIA, prav da bi nekako preprečila morebitne zlorabe. Naprimer, tu delegati FIE ne smelajo delati razlik, naprimer na kakšni rasni, spolni
ali bi bilo kakršni drugi podlagi. Ukolikor bi se to zgodilo, se lahko tisto dotično osebo prijavi, ampak mora biti funkcionar FIE in ne nekdo, ki je izven tega konteksta. Sedaj sam razumem. Zaposlena je Kristjana Hornerja prijavila Red Bullu, kjer so pa ugotovili, da pravzaprav ni storil nič napak in je do nadaljnega nedolžen. Seveda prijaviteljico so suspendirali, namreč prijavila je nekoga in njena prijava se je na koncu izkazala kot lažna. In verjetno marsikdo izmed nas pričakuje, da če nekdo lažno prijavi nekoga drugega, mora zaradi svojega dejanja nositi posledice. In verjetno suspens je še najmanj, kar si je lahko zgodilo. A verjamem, da nekaterim takšna odločitev Red Bulla ni všeč. Preiskava je kar naenkrat postala pristranska, nečednosti so pometli pod preprogo in sledila bo pritožba. A verjamem, vsak ima pravico do svojega lastnega mnenja, čeprav se ta marsikdaj ne nekako sklada s tistim, kar je realno. Konec koncev. Zakaj se ne more sprejeti nekega osnovnega dejstva, da je lahko Horner tudi nedolžen, da ni storil nič takega? Ne bi bilo zanimivo, ne bi bilo tračarsko, ampak konec koncev bi lahko bilo realno. In kot sem povedal, FIA ima svoje standarde vedenja, ampak za svoje lastne funkcionarje. A povedali so, da pravzaprav, ker so bile podane anonimne prijave, o tem ne bodo javno razpravljali, ker bi tako škodovali praktično svojemu poslanstvu. Ne moreš diskutirati o nekem argumentu, ki ti je bil zaupno povedan in tu se s FIO strinja. Ampak prijaviti Kristjana Hornerja, na primer FIA, zaradi nečednega početja, je podobno, kot če bi sam Lewisa Hamiltona prijavil policiji zaradi dvomljivega stila v oblačenju. Vidite lahko, da zadeva pravzaprav nima smisla. Pred kratkim smo že videli preiskavo FIE, ki je dvignila veliko prahu, ampak je bila takoj potisnjena v ozadje. Namreč tako Toto Wolff kot Suzi Wolff sta bila med kratko preiskavo spoznana za čisto nedolžna. In zakaj ju je FIA preiskovala? Ker je nekdo zasledil, da je po njegovem mnenju Toto Wolff izvedel neke notranje informacije, ki naj mu bi jih povedala samo Suzi, čeprav ona kot direktorica Formula One Academy ni pod odkriljem FIE. Seveda šlo je za preiskavo, ki se je takoj zaključila in ki je upravičeno užalila tako Tota kot samo Suzi Wolff. Zdaj se lahko sprašujemo, bodo šli pri FIE še enkrat na let, se bodo ukvarjali z nečim, kar se jih ne dotika, ker v nobenem primeru ne govorimo o funkcionarjih te organizacije. A obstaja še nekaj drugega. Glavna obtožba proti Kristjanu Hornerju je ta, da svojim vedenjem škodi ugledu športa. Kaj nas zanima njegovo zasebno življenje? Namreč je v kakšni izjavi rekel kaj spornega, je mogoče imel kakšen rasistični izpad, kot na primer Nelson Piquet, ki je bil izgnan iz Formule 1. Je storil kaj takega, kar bi bilo napak, je hotel koga na primer podkupiti ali pa kaj podobnega. Sam tega nisem zaznal. In mnogi
puristi bodo dejali, ni važno, ni se vedel tako, kot bi se moral. Pravilniki od temu so lahko samo pri samem Red Bullu, ki ga jaz poznam za nedolžnega, ampak verjetno mnogi ljubitelji Formule 1 se spomnijo presedanca. Namreč Max Mosley je bil pod preiskavo etične komisije FIA. Davnega leta 2008 je britanski tračarski časopis ujel Maxa Mosleya pri tem, ko se je družil z plačljivimi dekleti in te so bile oblečene v nekaj, kar je spominjalo na nacistično uniformo. Škandal. Namreč oče Maxa Mosleya je bil ustanovitelj in predsednik fašistične stranke Velike Britanije in to je zgodovinsko dejstvo in ne izmišljotina. Težava je bila v tem, da od 23. oktobra leta 1993 do 23. oktobra leta 2009 je bil prej omenjeni Max Mosley predsednik FIA. Torej tudi v času, ko je na dan prišel ta škandal, je bil funkcionar te organizacije. In seveda, logično je, da v tem primeru je sledila preiskava. A verjeli ali ne, ker je šlo za zasebno zadevo, ki ni škodila ugledu FIA, ker ni napravil nič v nasprotju s tistimi etičnimi parametri, je Max Mosley seveda dobil zaupnico. Tožil je tračarski časopis in seveda zmagal. Zato bi rad poudaril, da mi navdušenci ne smemo nasedati senzacionalističnim naslovom, ki pravijo, kako bo sedaj FIA preiskovala Christiana Hornerja, če ne razumemo prvo dejstva, ali lahko sploh FIA preiskuje Hornerja in zakaj. Verjamem, da v današnjem politično korektnem obdobju si lahko nekatere skupine privoščijo marsikaj, še posebej, če niso zadovoljne z določenimi rezultati. Ampak absurdnim obtožbam je po času treba reči konec. Če bi bil Christian Horner kriv, na primer, nadlegovanja, ga je potrebno prijaviti policiji in ne zahtevati, da izgubi službo, temveč naj gre v zapor. Vsaj tako je moje osebno videnje in žalosti me, kako mnogi avtori dobesedno nasedajo takim novicam, brez da bi pojasnili ozadja. A moje videnje, moje mnenje. Za danes, kot ste razumeli, je to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.